Сніса! Ja, tudi. Tudi samo. Poglejte, če jih ni nikjer, potem jaz... Či za resi? Ok, potem pridi van. Ja, pa poglejte, če jim se ne še dali. Se jih ni. Ja. Le poglejte, no. Ni. Jandari so šli, nikjer ne boš najdel. Komaj sem. Jih ni nikjer. Ni. Lejte guza, ja. Kjer žandarjo? Ne. Ja, saj bi pa. Kjer je to? Tole je žandar. Kaj je to prav? To je to prav. Kaj bi da se nekaj zapal? Ja, kaj, otroci, kaj ste pa? Kaj ste pa že kaj slišali v meni? Ja, to je zelo dobro. Da bi modri na zemljo. Ja, da so te ustrelili. Se tudi, ja, tudi. Kje so te pa? Kje pa je Barbka? Ja, Barbki, ja, Barbka je pa v mlinu, zdaj ona pa meni. Ona pa meni. Kaj pa ste še kaj drugega poslili? Kako se pa ste užil? Ona pa gre na zemljo. Seveda. Ja, in jaz sem zdajle, pogledajte, kje ste pa vi hodili zdaj, kaj je bil dež? Dinarče. Kje ste bili zdaj, kaj je bil dež? Imate denar. Ne, pogledajte, pogledajte, jaz sem komaj utekel, čevle sem zgubil pa vse skupaj, imel sem pa tudi skrit denar. Kje? Tuk noter? Ne. Pa tle? Kanoč pa tukaj? Tukaj, ja, imam, veš, veliko stvari imam, to se spravlja. Pogledajte in pogledajte nekaj zdaj za... Ja, kaj bi vi kakšne zlatnike bi imeli? Ja! Bi imeli? Ja, pa veste, kakšne je guzejo pravilo? Kaj? Ja. Vsi enako. A nič. Vsi za enega. Eden za vse. Tako viš, in to je tudi. Vsi za enega. Eden za vse! Tako viš. Tako, ja. Zdaj pa. Ja, pridi sem, ja, kaj se pa ti, kaj pa je tebe strah? Tukaj imaš denar, to je Izabela. To se zdaj, vidi. Zdaj, nisem še našel pištole. Pištolo sem vam. Ja, mi jih imamo. Jih imate? Ja, iz papirja. Pa je slabo. Igrico bomo zaigrali o tebi. To bom prišel pa kaj. In tale je ti. In to, ti. Ja, mi smo pa žandari. Jaz sem pa Barbka. Ti si tve kaj. Žandari ste! Kateri so zdaj žandari? Amin!